Poškodbe zaradi uporabe pirotehnike so vedno pogostejše. Najpogosteje se hudo poškoduje populacija od 21. do 30. leta. Največkrat si poškodujejo roke in obraz, kar pripelje do trajnih posledic, tudi invalidnosti, in to v dobi, ki narekuje celotno kariero, nadaljnje življenje. Jaz bi si želel, da nihče od zaposlenih do staršev nikoli več nima tega občutka, nikoli več ne doživi tega prvega krika, ko starš kot prvo izve, kar se je otroku zgodilo, ko starš izve, da ta otrok nikoli več ne bo imel enakega življenja, kot ga je imel. In potem še, ko se prvič vidijo in tist prvi krik, ko ga starš sliši, da tega nikoli ne rabi doživeti. Poškodbe, ki lahko nastanejo pri uporabi pirotehnike, se nikoli ne pozdravijo popolnoma. Bi vam povedal, da tisti pacienti, ki so težje poškodovani, ki nikoli se ne vrne v prvotno stanje, prav vsi, ki so pravilno sposobni, obžalujejo, da to ni bilo strožje prepovedano. Bolniki imajo najpogosteje hujše poškodbe rok, amputacije, raztrganine ali pa poškodbe, ki kasneje ne dovoljujejo popolnega delovanja roke. Opekline, kar se zgodi tudi pri manjših eksplozivnih sredstvih, ker pride do tega, da iz objestnosti neko osebo nekdo vrže petardico, ki zagori, tako da so tudi opekline del tega dogajanja. Rehabilitacija se predvsem pri amputacijah vleče več let. Se pač nadaljuje potem tudi z protezami. Kakrškoli so napredovane, nikoli ne povrnejo več občutka zdrave roke. In koliko nesreč se je zaradi uporabe pirotehnike pripetilo v zadnjem času? V času korona epidemije je bilo tega nekoliko manj. Na oddelek so sprejeli med 5 in 8 bolnikov, lani pa je to število naraslo, tako da je nekje med 8 do 10 takšnih bolnikov na leto. Tudi mariborski policisti si želijo, da bi prazniki minili čim bolj varno. Med lanskimi prazniki so obravnavali 19 kršiteljev, polovica je bila mladoletnih. Zasegli pa so 300 pirotehničnih izdelkov. Leto so obravnavali že 3 mladoletne osebe, ki so jim zasegli okoli 50 pirotehničnih izdelkov. V lanskih praznikih smo obravnavali 19 kršiteljev, kar je sicer nekoliko manj kot leto podprej. Zasegli smo 300 pirotehničnih izdelkov, polovico teh kršiteljev pa je bilo mladoletnih oseb. Tudi letos smo obravnavali že mladoletne osebe, 3, katerim smo zasegli okrog 50 pirotehničnih izdelkov. Prodaja ognjemetnih izdelkov, katerih glavni učinek je pok, je sicer fizičnim osebam dovoljena med 19. in 31. decembrom. Uporaba pa je dovoljena od 26. decembra do vključno 1. januarja. Kljub temu pa te pirotehnične izdelke ne smemo uporabljati v strnjenih naseljih, v zaprtih prostorih, v bližini bolnišnic, v sredstvih javnega potniškega prometa ter na prostorih, kjer se odvijajo javni shodi in javne prireditve. Prodaja, posest in uporaba petard različnih oblik in moči pa je prepovedana. Zagrožena globa je od 400 do 1200 evrov.